gostimo Janija Božiča, paparaca, edinega pravzaprav, ki je znan v slovenski javnosti, da se pravzaprav poklicno ukvarja s tem. Zdaj, če se vrnemo malo še na to zadnjo, če lahko rečemo temu, afero. Ne? To se pravi, tisto večer, bistvo, ko je bila potrditev vlade, ne? Kako vam je uspelo bistvo posneti recimo mobitel ali pa recimo tablico in vsebino tablice, kako je? To je zelo tehnično zahtevo. Jaz v bistvu, tukaj, okoli te zadeve ne bom kaj preveč govoril še, ker je še zelo vroča in 4. aprila imam še zaslišanje. Aha. Moj odvetnik je sodeloval, da naj se malo zadržim, tako da kaj veliko ne morem tukaj govoriti. Moram pa sam reči, da sem zelo zgrožen nad odločitvijo. Niste pričakovali tega, da boste zaradi tega zgubili akreditacijo? Nisem pa jaz zavestno, edini ne? Pa prvi to naredil. Ne? Ker, če pogledam malo zgodovino nazaj, teh objav, to se je objavilo tudi že pred menoj, ne? Ker sem to objavil. Ne? So to, tudi, recimo, kaj jaz vem, recimo na prenosnikih pa na fotoaparatih, to se vidi čez objektiv, mislim je, čez objektiv fotoaparata, mislim. Vsi fotografi uporabljamo teleobjektive, ne? Ja. In je potem čist, zdaj pa ti novi fotoaparati, digitalni, imajo zelo velike resolucije, zelo velike dimenzije fotografij in ti tudi, če normalno slikaš oddaleč, pa tudi, če ne zoomiraš toliko, še potem lahko fotografijo na računalniku izrežeš, pa recimo lahko in jo obdelaš, povečaš, vsebino, ne. Ne? To se pravi, ta digitalna izrez fotografije lahko tako močno izreže. To omogoča, bistvo, to je bilo prej težje, ne, verjetno, bistvo, dokler ni bila še tako razvita, ali so teleobjektivi, na kolik metrov recimo pa so uspešni ti teleobjektivi, recimo kako daleč, na teh nogometnih tekmah vidimo, da so to se so polmetrski. Tam so, ja ne, ampak to so samo široke leče, zato je, široke leče. To so ponavadi 600 mm objektivi. Ne? Za svoje delo pa uporabljam tam 500 mm. 50-500, ne, tako zoom. 50-500. Ja. In kako dalje, mislim, včasih sem sam tudi, mislim, malo poznam fotografiranje, ker sem včasih tudi sam fotografiral. Sam no, tega pa teh, ne vem. Na teh ruskih, na Zenito pa na, ja. Pa, mislim, da na Hazel, ne Hazel Plato, ampak kopijo je ruskega Hazel Plato, na eni ruski kopiji. Da te grasoč imel kopije. Ja, mislim, zelo ist aparat, ampak imel neke, mislim, zelo zapleten sistem. Ne? Takrat smo še razvijali, v bistvu, no, v vetrnicah. Jaz sem to še začel s filmi, pa sem tudi razvijal, pa tako sem se začel uvajati fotografijo. Ne? Kdaj to, v bistvu? To je... še pred obdobjem digitalne tehnike. Ne? Ampak zdaj, v bistvu... To je bilo tam nek 94, 95, 96. 94. Zdaj tega ni več praktično, zdaj se vse na računalnikah. Filme uporabljajo samo še policisti, ne? Oni ne smejo digitalno. Na koliko metrov recimo pa so uspešni, recimo 50-500 recimo objektiv, na koliko metrov lahko slikaš, da je nekdo še, bistvo, da se vidi, bistvo obraz oziroma... Ne, na 100 metrov recimo. Na 100 metrov? Ja. Gleda ne, bistvo ne. Mislim, je lahko, sam zdaj, spet odvisno kakšen fotoaparat imaš, ne? Aha. Ki to omogoča potem nekaj izreza, ne? In ti objektivi, ki jih vidimo, ne, ti zelo dolgi objektivi, ki jih vidimo recimo predvsem na športnih prireditvah, ti ne omogočajo, tudi ne, recimo na 500 metrov ali pa na 1000 metrov ne omogočajo, ni možno. Ne, se tudi v bistvu, to so vrhunske leče, ne. V bistvu, ti fotografi niti ne uporabljajo, ko so na eni strani nogometnega igrišča, niti ne fotografirajo drugo stran, ne, ampak so tam drugi, samo bistvo, ne, oni gledajo stran, samo gol od blizu. Tako je, ne. In recimo, to je kar, bistvo, pol, to se morate kar približati nekomu, da potem 100 metrov je že, mislim, to ni velika razdalja, recimo, za skrice, za snemanje, ali je to težko, v bistvu, ne, se, ali pa na 50 grem, metrov. Tudi fotografiramo zelo daleč lahko, ne. Recimo, najdlje, v bistvu, koliko je... No, takar... je, do 500 metrov, ne, to pa že kar nekaj, ne. Do 500 metrov ja, tudi lahko. Ne. In še vseeno dobite uspešno fotografijo, mislim, je dosti jasno resolucijo uspešno, mislim... Sigurno lahko, ne, z izrezom potem, ne. Z izrezom. Ne.
To je v bistvu nekje maksimalna, to je nekje maksimalna to je tako reč, odvisno od objektiva pa od fotoaparata. Pa od vremena pa oziroma tako, od po noči tudi snemate v bistvu. Vse, ja. Po noči. Hmm. In kaj jaz vem, to se v bistvu gibljete. Te nočne so najboljše, najboljše fotke, ki so zgledajo tako ful slabe, zatemnjene, dramatično. Ja, to v bistvu še bolj privlačno, kot ne, pa je, ne, pa tu če se sam en zran druga postavta, ne. Ampak to je kar, v bistvu, recimo, premikate se pa z slikate z avtomobila ali z mopeda. To pa čisto. Odvisno, ali peš, odvisno kako centri. Z mopedom rejo, to pa nisem nikoli, pa s kolesom tudi nisem nikoli. Če sem peš ali pa z avtomobilom. Ne, ne ker v bistvu spomnim se tega primera pri cesti Diane, recimo, ne, tam je ta, mislim, tisočkrat razdelana zgodba, da naj bi do nesreče prišlo, ker naj bi Diano in ta avtomobil zasledovali paparaci in naj bi zaradi tega prišlo do nesreče. Ne, v bistvu, ne, ta primer poznate. V bistvu. Ja, so, to je zelo tragična zgodba. Ne. Zdaj, vi ne bi šli v bistvu, da bi nekoga, vi ne greste tako, da bi nekoga zdaj... Da bi prišlo do nesreče, da bi povzročil neko nesrečo, se pričem, pa da bi... Da bi zdaj lovsko... Recimo tako, kot v Ameriki, ki se pelje paparaci, pa vozi avto, pa slika tako s flešom. Ja, ne. Mislim, to ni potrebe. Da bi se, v bistvu, ne vem, da bi nekje nek lovski instinkt dobili in da na vsak način žrtev spremlja do konca, v bistvu, ne, do britki do konca. Ni potrebe tega v Sloveniji, se mi zdi. Nam, ne, ni šlo še tako daleč, to v bistvu ne. Pa sem že probal, se tudi kaj tako malo pela za nekom, ne, pa, ampak nisem nikoli nobenega zasledoval. Ne, kar... ne. Ne, da bi rekel, da na vsak način... Sem si že prej v glavi malo preštudiral lokacijo. Kam gre, v bistvu, oziroma kje se bo gibal. Ne? Se nisem nekaj obremenjoval, da zdaj divjal po cesti pa to. Ne. Ok, ne rečem, da sem dodaj šel, ne, čez rdečo. Ampak večinoma teh posnetkov pa nastane v bistvu nekje, bi rekel, na nekih eventih, dogodkih ali kako v bistvu, ne? Mislim, ki so tam javni. Tam pa pride vsa smetana, kaj imaš na kupu, ja. Ne? Ampak tam se ponavadi si v najlepšem izdanju, tako da ni toliko zanimivo. Ne? Tam so že pripravljeni oziroma so ti eventi so najbolj že... Najbolj zanimivo mi je na dogodkih, ki mi rečejo tako, ko se pogovarjaš nekaj ura, pa mi reče, ne vem, stradnica, a zdaj pa imaš materiala. Pa si rečem, zdaj se bo šele začelo, ne? Ja, ker je treba najti pomoč, nekaj več, ne, v bistvu, ne, ker... Tako ja, iščeš nekaj drugačnega, nekaj druge... Recimo, na kaj se sfokusirate, recimo, na teh eventih, recimo, na teh družabnih dogodkih? Verjetno ne na to, da boste posneli nekoga v, recimo, kaj zovem, na Viktori, recimo, če rečem. Ne, sfokusiram se ne nač. Jaz se čez postim na dogodku, ampak samo opazujem. In to si samo potem... opazujem in same stvari se dogajajo samo po sebi, ne? Sem pa zmeraj pozoren, da bom pa pač v tistem trenutku naredil fotografijo. To se pravi, kdo se skupaj pogovarja ali pa recimo, tako, če ja, nekomu spodrsne. Tako, ja, pa povezuješ zgodbo, ne, skos pa po dogodku hodiš, pa malo povezuješ. Ker to je zanimivo, ne, kdo se skupaj pogovarja. Tako, ja, ne. Ali ima kakšno... Umeš še skušaš kaj izvedeti, kakšno informacijo, ne. Ne, se to je verjetno, mislim, to je ne, pravzaprav kombinacija nekega novinarskega dela, ne, v bistvu, ne. Ja, se to moreš, kaj drugače ne moreš, kaj nekaj slika tri dni, pa pol objaviti. Da te objavi. Samo pošljajo na dogodek in ne da bi sploh vedel, kaj moreš snemati oziroma za koga. Ja, moraš malo spremljati tudi medije, ne, tudi, da vidiš, kdo je s kom, pa kdo je šel na razen. Ne, ja. Pa na začetku je bilo verjetno je bilo takrat so vas pa pošiljali, ko ste delali recimo za ne vem, za Bulvar ali pa za Direkt ali pa za neke te revije. Ko sem šel prvič, ko sem nastopil v ta svet, ne, ko sem šel slikati dogodek, mi je bilo strah. Zakaj bi to mislil strah? Ker nisem nič vedel. Jaz v življenju, preden sem začel ukvarjati tako z mediji, nisem obrnil lista časopisa, da bi sploh spremal, kaj je strade, pa to ne. Ne. Sem rekel, pa kaj. To vas ni zanimalo, v bistvu ne. Kaj pa televizija, pa te pa elektronski mediji, v bistvu recimo? Ne, to je druga stvar, ne, to je druga. Ampak govorim to o estradi, pa to da se, rekel, se to tem, ne bom da bi nikoli. Se, zdaj pa verjetno... Ampak potem spet okoliščin me tako naneslo in da sem to tako ta posel z ljubo, ne, da brez tega si... Ne znate predstavljati življenja, ne, v bistvu ne. Zdaj, kaj pa je največji izziv, recimo, največji izziv za vas, v bistvu, ne, mislim, posnet, kaj je, recimo, kaj bi bil, kaj je tisto, za kar
živite, recimo, da bi si želeli posneti? Je to to, kar se je zgodilo zdaj, recimo, da ste uspeli posneti, recimo, kaj jaz vem, neko elektronsko sporočilo in mislim, da je bilo tudi, to elektronsko sporočilo od vodje poslanske skupine, kje, kam bo šli zapit, recimo. Jaz v bistvu ne bom nič komentiral. Ne, vem, ne. Ampak recimo, ampak kaj je izziv posneti? Kaj je meni izziv? Izziv mi je zmeri nekaj fotografirati ali pa posneti. Kar je totalna ekskluziva, kar je, v bistvu, ekskluzivno. Zatem, kar je samo vaše, ali kako v bistvu, ne, mislim, kar ni doben drug fotograf posnel, ali pa doben snemalec, ali pa nekdo drug, kaj je to, v bistvu, da imate neko ekskluzivno zadevo, ki je doben drugi nima, v bistvu, ki je doben ni posnel, ali pa ni videl, ali kako. Natanko tako. Nikako drugače. Vedno iščeš nekaj, da boš imel drugače. Kar je drugačno druga, od vseh ostalih, v bistvu, ne. In kar nima nihče drug tako in ja. Ne ve, da se to sploh dogaja, ne, v bistvu, ne. Recimo, kaj jaz vem, neke nočna srečanja, recimo, ne, neki nočni posnetki, ne, to je verjetno najbolj... Tako, zdaj pa sploh so zanimivi politiki, ki sploh, ki se... Kdo se s kom druži, kdo se s kom pogovarja. Tako, ja, ne. Pol pa še skuša dobiti kakšne informacije, zakaj, ne. Vas ne zanima pa to, bistvo, kaj je vsebina bistvo, tega, ali... Vsebina me hkrati, seveda, to me zanima zelo, ker potem tudi lažje tako zgodbo sestavljati, ne. Kaj pa recimo, ne. Kaj pa te, recimo te, koliko je tega zrežiranega, ne, recimo v teh revijah, ko gledamo v Lady včasih, ali pa ne vem, ali pa ne, ne bom zdaj, jaz tudi zelo malo te trač revije spremljam, mm-hmm. Recimo, ampak... ki so, ampak, a se dogaja tudi to, da si nekdo naroči, v bistvu, kao, da je bil zaloten, ja, snemali smo jo tam, no, pa halo, tam, pa... Halo, pa to zdaj še vsi vemo, ne. Seveda, ne. Da so, to se pravi, da je... Da, da meni 60% tega še zrežiranega. 60% ja. Je zrežiranega tega. Ja. To se pravi, da so kao nekoga zalotli, nekje, v bistvu... Čistko, no, vsak teden je treba zafilati cajtnik, no. Ja. In potem se nekdo dogovori, da bo šel tako tja je. Pa tja, pa bo tako se je. Posnel tako v kopalkah ali pa ne tako vem, ali pa... Tako. In tega je precej, v bistvu, ne. To je v smislu za promocijo, ne. In, ja, seveda, ne. In te revije, v bistvu, sledijo temu, ne, v bistvu, in prodajajo to kot neko ekskluzivno zgodbo, ki so njihovi paparaci... Tako, in ljudje kupijo in potem smo si veseli, srečni naprej, ne. Ampak vi ste tudi na plaži že snemali, v bistvu, ljudi, ne, v bistvu, recimo, ne, ja, Boška... Ne, ljudi niso slikali, ampak samo javno osebe. Ja, javno osebe, recimo, Boška Šrota ste snemali na morju, pa mislim, da Barbaro Žgajne Tavš, pa tako... Ja, to ste mi zelo spomnili, ja. Boško Šrot, ja, ki je bil predsednik uprave kot razrešen, ja. Še isti teden sem ga čist slučajno dobil... Ampak to ste bili, ampak ste vedeli, da je tam na morju, na Pagu ali na morju ali kje, ali... Če ne bi dobil informacije, kje se nahaja, tako bom rekel, na morju je nekaj najtežjega dobiti nekaj res. Resno. To je nekaj najtežjega. Na plaži, mislite, v bistvu... Če ti nekdo reče, evo, na tej plaži, ja. Ne vem, je dolga, ne vem, koliko 100 metrov, ja. Je ena znana oseba. Ja. Ampak še en teden cajta. Pa ne grem, da ne boš takoj najdel. Res rabiš biti zelo... Zelo moraš na tanko gledati, ker so si, kar naenkrat vsi ljudje isti. So v bistvu vsi v kopalkah. Ne rečem, če ima kakšno irokezo pa to, ja, tako ja. Vidiš, ampak vsi so kar naenkrat isti, pa smo pa kapce, tako dajo gor, ne. In jih je tako, težko odkriti že... Tako kot lansko leto poleti, ne. Ja. Barbara Žgajner Tavš, ne. Ja. Zelo težko je bilo prepoznati, ampak potem, ko začutiš, da je neka znana oseba, potem se malo več časa zameš in se posvetiš temu in potem... Moraš nekako bliže pristopiti, da se prepričaš, ne? Ker tudi verjetno so občutljivi ljudje na plaži, če, mislim, če so zelo pozorni. Pa to je prednost, ker ne pričakujejo, ne? Da bo nekdo, nekdo prišel in da jih bo posnel in tako, da ja, bo... Pa verjetno... Ne moraš priti tam s takšnim objektivom, ne? Si takoj opažen, moraš malo nekaj drugačnega aparata uporabiti. Če bi prišel, verjetno bi bil... Visače na glavo. Žrtov kakega, v bistvu kakega incidenta, v bistvu ne, mislim, ne. Tako da, recimo, spomnim se tudi, ne vem, gospoda Stresa so tudi snemali nekje na morju, ne? Bistvo, ja, to je pa že dolgo nazaj, ne? Ampak to ni bila vaša, to je bila vaša fotografija. Ne. Ne. Recimo, kaj jaz vem, na nekih nudističnih plažah pa sploh nemogoče, ne, bistvo. Ne, pa to, ne vem. Ni to izziv, bistvo, ne? Moje bi, tudi meni bilo malo neprijetno, no. Kam bi sklinil fotoaparat potem, bistvo, ne? Se ga nimaš kam.
Ja, to je v bistvu zanimiv poklic, ne, v bistvu, ne, rekli ste, da se od tega ne da živeti, je to posledica? Ne, v bistvu, da se živeti, ne. Da se preživeti, ne, ampak je to posledica ne tudi... Ne moš pa bogati. To posledica tudi teh, recimo, kaj zvem, krize v tiskanih medijih, ne, ki živijo predvsem od fotografije, ali je posledica tega, da se manj kupujejo te revije, v bistvu, ali kaj, v bistvu, ne. Ampak če bi verjetno neko zgodbo, ki je totalno ekskluzivna, ne, nekoga, kaj jaz vem, da se nekdo srečal z nekom ali pa, ne vem, bistvo, to bi verjetno se... To se še da nekaj. Se da, ampak, se prodaja. Ampak kar dost manj, kot kar počasih, ne. Kaj se najbolj prodaja, kaj bi se najbolj prodalo, recimo, ne, mislim, v Sloveniji, kaj najbolj Slovence zanima, recimo, ne, a je to... Če bi se, recimo, mislim, kot sama informacija, kot sama... Ja. Fotografija, ki bi veliko povedala, jaz mislim, da bi bilo zelo zanimivo in se bi po moje tudi dost istražilo, ja. Če bi se dva nasprotna politika, recimo, ki je sestala, recimo. Ne? Janša zelo, in Janković, recimo, ali kaj bi to, recimo, to, to bi bilo vrhunsko. To je ekskluziva, težka. In pa se dogaja to, da se, recimo, mislim, da so politiki na, recimo, v državnem zboru ali pa v medijih, so se prepirajo, pa se potem se pa pogovarjajo, to se dogaja, v bistvu, po vaših informacijah, ali ne? Ne, pogovarja se, vsekakor, ne. Se, noter se kregajo, da so prijatelji, v dvorani potem... zunaj se pa, ne bom rekel, da so vsi prijatelji, ker mislim, da zadnje obdobje nastaja kar velika trenja, ne, resno. Mislim, velika nasprotja, ki so resna, v bistvu, ne. Kaj pa recimo, ne med vsem, ampak... Kaj pa recimo na sodišču, ko so recimo snemate, kdaj je recimo te, kaj jaz vem, neke procese na sodiščih ali pa pred sodišči ali pa ne vem, kako pa odreagirajo recimo ti, kaj jaz vem, ne vem, a ste recimo Balkanski bojevnik, ste verjetno kaj spremljali, v bistvu ste snemali? Spremljal sem, ampak v bistvu nisem se toliko to poglabjal, ker sem verjetno v tist čas, ki druge delo, ne. Sem pa vse ostale zadeve, ne. Je to navadno tudi, v bistvu, mislim, mislite, da bi bilo navadno, da bi kdo enostavno, če bi posneli nekaj, pa če bi vas dobili, da bi vas pospravili tudi, ali ste se kdaj bali za svoje življenje, recimo, ne, ko ste šli nekaj, ko ste nekaj šli snemati. Mislim, je bil tak dogodek, kjer ste se, mislim, kjer je bilo zelo tvegano in ste se bali, v bistvu. Ja, zgodilo se mi je že to, da sem sam... Tako sam upozoril, no. Čisto, v bistvu, zelo... Zelo ležerno, čisto tako sam. Ležerno, da se lahko kaj zgodi, v bistvu, ne. Na takš način, ne, čisto prijazno, ne, pa se malo zamisliš, ne, ker to pa ni čisto... To se pravi, da naslednjič, da lahko, da bojo sankcije, ja, oziroma, da te lahko ubijo. Ne vem, bistvu, ne. Kako si lahko vsak po svoje razlaga, ne, ampak vseeno, ne. Ampak, v bistvu, to verjetno, mislim, v estradi ni tega toliko, ne, v bistvu, ne, v estradi, ne, ne, ali pa v politiki, v bistvu, ne. Si tega ne upajo privoščiti, ne, v bistvu, da bi grozili, v bistvu, ali vam grozijo, recimo. Ne, noben politik ni šel tako, da bi mi... Ne, da bi grozil. Grozil, ne, to ne. Pa estradniki tudi ne, v bistvu, recimo. Ali že? Niti ne tako. Ne. Ne, pa estrada je fajn. Estrada je fajn. Ja. Kaj pa, recimo... Estrada je bazam v tem poslu. To je takrat, ko se naveličate politiko, potem grete, si zavljate, recimo, 14 dni, 3 tedne tako za estrado. Kaj pa, recimo, kdo je najbolj občutljiv na estradi, recimo, Helena Blagne, vemo, da... Ja, ona je zelo. Zelo? Pa še kdo bi se našel, recimo. Jan Plestenjak, recimo, v bistvu. Jan Plestenjak je... On je frajer. Ja, njemu je, nima problemov za tem, za tem, v bistvu, on ima zelo, zelo dobro izdelan... Marketing, v bistvu. Super narejeno, on je res prava zvezda, no. In tudi... Jaz se sprašujem, zakaj ni Jan Plestenjak nikoli probal to in tako, no, ne vem. Bi uspel, v bistvu, če bi ne vem, kariero... Jaz se ima vse predispozicije, ampak, okej. Okay. Ne vem, zakaj recimo Siddharta ni ostala v tujini, ne? V Angliji, v bistvu, ko so ljudi. Mislim, ja, ko so vrhunski, ne? Kaj pa, recimo, kaj pa, a so bolj občutljivi recimo tisti, ki niso taki zvezdniki veliki, ne? A so tisti bolj občutljivi na to in bolj, v bistvu, napadalni, v bistvu, ki niso... Ne, tisti, ki pridejo noter v sceno, še začnejo, se ponavadi... Se pustijo, snema, v bistvu. Se razdajo na vse načine, ne?
recimo, sliki, objavili, ja, ni problema. Samo da je reklama, tako, tuči je kaj, kakva je nerodnost, ali negativno. Ni problema, vse je. Popačiš čas, kaj imparata, kaj se pa že nekaj časa takrat noter. Takrat začnejo skrbiti za svoj imič. Pa ne, ne, ne vsi, ne vsi, ampak nekateri postanejo kar malo zvišeni, pa potem ne bi to, ne bi ono. Eh, jaz to ne bom, ne. To se mi zdi malo čudno, to jaz. Pa mislite, da bi bilo recimo, da bi bil ta poklic z vas lažji, recimo, če bi bila to večja država, recimo, ne, mislim, kot recimo, kaj je zvedno. To je pa čisto logično, ne, se večje tržišče... Boljše bi se, več, boljše bi se prodajale te zadeve. Sigurno, ne. In, in manj neformalno je to verjetno, ne, ker v Sloveniji v bistvu vendarle vemo, da se, da vse, kaj to, mislim, vedno srečaš te ljudi nekakvih drugih, mogoče brez fotoaparata. Hote kdaj brez fotoaparata spoh otrok, pa brez kamer? Nikoli. Še tlega imam zdaj. Res? Še... Vedno? Nikoli? Nikoli? Ne, jaz se ne bi zdržal, da ne bi mogel fotke narediti. Imel sem tudi ena parkrat sanja, tako, tiste noče more. Ker se, sem sanja, ne, da se pač nekaj dogaja. In ne, da, nisi, da niste mogli fotoaparata in se potem začel kar žmigat, začmigat. To je zanimivo, to se pravi, totalno, v bistvu ste totalno v... v to ti zleze pod kožo, če to delaš vsak dan, ne, tok let. Kaj pa recimo, kako pa komentirate recimo te angleški primer, mislim, sicer ni iz tega vašega, vašega foha, ampak recimo te prodaja recimo teh prisluškovanj z javnim osebnostim, ne, ki je ta afera, ki je pravzaprav stala tudi časopis. A kaj govorijo tudi ne... o Wikileaksu? Tako, aha. Ne o Wikileaksu, ampak o, o tem, ko, je, pač, ko so v Angliji prisluškovali praktično vsem. A ja, ko so potem mogli ja, zapreti časopis. Tako, tako. A to je pa, kdo, mislim... enkrat to, kar si na meji, ne? Ja. Že na tisti meji. Kakor je rekla, mislim, da Ranka Ivelja, predsednica Društva novinarjev Slovenije v enem intervjuju, je rekla, dober novinar vedno hodi po meji. Ne? Kaj pa recimo... Ampak še zanimivo, ne? Pa tudi ni, mimo grede, mi ni hodila podpreti. Ne? A ni hodila podpreti? Zdaj, kaj pa zdaj le, v tem primeru ja, zadnjo? Ja. Pa... Še celo je napisala članek, ne? Nekako bolj proti meni. Vrem, tako. Kaj pa recimo, zdaj v bistvu imate ta, mislim, je to se lahko, to se bo končalo na sodišču, verjetno, v bistvu, ne? Ja, to pa ne vemo. Bojili, kaj bo, kaj bo, kaj se bo 4. aprila na policijski postaji Moste zgodilo, kjer bom zaslišan, ne? V zvezi s tem, v bistvu, ne? V zvezi to zadevo, ja. Kaj pa kaj, kaj, kaj vam pravzaprav očitajo, da poseg v zasebnost, ali tako, kaj? Ja. V zasebnost, v smislu, da je to bilo, v bistvu, zasebno sporočilo nekomu, pač, in da je to bil poseg v zasebnost. Tako, ja. V zasebnost komunikacije, Alenke Bratušek. Ja, mislim, no. Komunikacije, v bistvu, komunikacijsko zasebnost, ali kaj to je? Poseg v zasebnost, pač, ker se vidi celotno sporočilo, ne. In je, je to prvi taki primer, da vas je nekdo tožil, recimo, da ste ga posneli nekje, mislim, da je šel na sodišče zaradi tega, mislim, in vas je sodno preganjal, v bistvu, recimo, da, zaradi tega, ker ste ga takrat pa takrat ja, posneli. Ja, v bistvu, ponavadi, ponavadi sem jaz vedno tožil nekaj, kaj me napada, tako, no. Jaz sem pač z nekim estradnikom, zadevo na sodišču, ne. Vas je napadal zaradi... Jako me je napadal, no. Zaradi, pak, dobro, to ne bomo pogrevali za zgodbo, ker se potem že razrešila na sodišču, to. Kakorkoli. Ampak da bi pa recimo vas nekdo tožil, ker ste to ga posneli? Ne. In, in vejo, recimo ti stradniki vejo in politiki, kje, da, da se nahajajo na javnem mestu, ne. Recimo nekdo lahko reče, da je to bilo, a je recimo, če ga... Če nekoga posnamete na vrtu, recimo, ali pa na njegovem zemljišču, ne, kjer je posesti njegov... Ampak jaz sem fotografiral na javnem mestu v državnem zboru, ja. Absolutno javno osebo, s službenim telefonom, ki ga plačujem davkoplačevalci. In to smatrate, da ni poseg v, da nikako ne more biti poseg ne. V zasebnost? Ne? Recimo, če bi pa, recimo... Nisem, ni v sporočilu nič kaj tazga bilo zasebnega, da bi pisalo, da mora iti... v trgovino potem, ne vem, kupiti kilo krompirja, ne? Ampak je šlo za neke stvari, ki so, ki so bistvo povezane s funkcijo, ki je, ja, seveda je bilo povezano s funkcijo, ker, ker je sporočilo, da mi je naposlal kandidat za tehničnega mandatarja, ne, Kraljič. Kralj, gospod Kraljič, ja. Ki je čestito, bistvo, ne? Tako, ja.
Ampak kaj pa ta drugi del, ta druge dve sporočili? Jaz v bistvu mislim, da sem tlela sam pač neko žrtvo jagnje, no. Čistko. Kaj pa ta del, ki je bil vezan na sporočilo, ki ga je Jani Möderndorfer dobil, kam bodo šli v bistvu? To jaz nič ne komentiram. Pa obrambni minister, v bistvu, recimo, ki je pač imel o teh kadrovskih menjavah, kako kdo naj, koga naj zamenja. To ni moje delo. Mislite, da je to njihova krivda, da so se, izpostavljali, v bistvu, ne, ker so pač nekje v bistvu, na ekranih prebirali, recimo, ne vem, neka sporočila, v bistvu, da so imeli odprte maile in je to njihova, v bistvu, njihov problem, ne vaš problem. V bistvu. Kolikor jaz vem, vsi poslanci, ki nastopijo prvi dan z delom in službe v državnem zboru, imajo, ne vem, ali imajo tečaje, imajo neko predavanje, karkoli, povedo, da morajo takrat o prisotnosti medije, ne, zapirati svoje računalnike, recimo, ali pa ja, to. Zdaj, ker si snemamo, ne. In vejo, da so v bistvu... In to je tudi njihova naloga, ne. V bistvu pa jaz jedem v državni zbor kot hram demokracije. Uh-huh. Vsak poslanec bi mogel zavedati, da je to častna funkcija. Jaz pa zgrozo gledam poslanci, ki se vrtijo na stolih, pa sanjajo, pa zehajo, pa ne vem, kaj še vse počnejo. Jaz to zgrozo spremem. Ker, čistko kot osebno. Ker se, zakaj ne ker bom, spoštujete v bistvu poklic. Seveda, ja. Vse so predstavniki vseh državljanov. Ne? Poslani od državljanov tam. In v bistvu so v javnem prostoru, na javnem mestu, z javnimi sredstvi dela oziroma plačanje odako plačevalcev. Seveda, ja. Poslanke pa... Ni to neka korespondenca, mislim, zasebna korespondenca, recimo. Ne. Men nekom ne smatra, da, da je to neka zasebna korespondenca med nekom, ampak je to v bistvu namenjeno več ali manj. Zdaj, njihov problem verjetno pa je, kakšna sporočila si pošiljajo oziroma da dopuščajo, da je javnost prišla do tega, ne, oziroma verjetno, da če politiki ne delajo nič takega, kar bi bilo problematično, se nimajo kaj bat, ne, bistvo, oziroma, ne, bi tako rekel, bistvo, ne. Ja, ampak jaz mislim, da se pač nekateri od politiki tega bojijo, ne. Kakor če se vrajo na začetek, ja, ne, da jih bojo zaloteni. Ja, da se skušajo, da jih nekdo skuša prikazati v pravi luči, ne. Da se bojijo in da je to v bistvu nek... In zdaj je treba medije priviti, ne, ja. Da bojo poslušni. In da je ta, hočete reči, da je ta vaš poklic tudi na nek način v bistvu isto kot novinarstvo, v bistvu nadzor nad zlorabo politične moči. In... Seveda, absolutno. Novinarji bi mogli biti watch dogi, ne? Ok. Jaz vam seveda želim, da to uspešno rešite, da se srečamo drugič v parlamentu in da normalno lahko delate, ker to je pač zelo pomembno, to gre vendar le za vaš kruh, ne nazadnje. Seveda, ja. Pa jaz verjamem, da bomo to rešili uspešno. No. Dobro. Zahvaljujem se vam za sodelovanje v svojšnji oddaji InFocus. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in lahko noč.